Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli na kanalu Koroške regionalne televizije. Ko se november prevesi v drugo polovico, se vsako leto znova zavemo, kako se leto mudi. Prvi sneh je skopneval, prvi krok volitev tudi, mi pa vam bomo v naslednjih minutah natrosili svežih novic z celotne Koroške. Udobno se namestite in ostanite. Za nami so lokalne volitve in v kroških občinah smo dobili nekatere nove, druge stare mestne svetnice in svetnike ter županje in župane. Župana na kroškem niso izvolili le v mestni občini Sloven Gradec, kjer sta se izmed štirih kandidatov v drugi krog uvrstila sedanji župan Andrej Čas s 33,7 odstotki glasov in Tilen Klugler, za katerega je svoj glas odalo 47,7 odstotkov voljevk in voljivcev. Hvala dobila 2. decembra. Letošnje lokalne volitve so na volišča privabile več voljivk in voljivcev kot pred štirimi leti. Na Koroškem je bila najvišja 73,28 odstotna udeležba v Podvodnjaki, najnižja pa v Mežici 38,88 odstotna. V Mežici naprevaljah, v Vuzenici in v Radleh obdravi so kandidirali samo obstoječi župani: Dušan Kreblj, Matic Tasič, Franjo Golop in Alan Bokovnik. Tretji mandat pa so voljivci podelili črnjanski župani Romani Lesjak, na ravnah je prav tako zmagal aktualni župan Tomaš Rožen, tudi v Dravogradu ne bo sprememb, saj je že petič slavila aktualna županja Marijana Cigala. Boja Borovnik bo še naprej vodil občino Mislinja, občino Muta Mirko Vošner. Občino Ribnica na Pohurju, Srečko-Geč, pod Velko pa najstarejši slovenski župan Anton Kovše, ki je imel na Koroškem največjo konkurenco. Saj je premagal kar štiri izzivalce. Mestna občina Slovengradec pa je edina občina na Koroškem, kjer bodo voljivke in voljivci odšli še enkrat na volišča. Za mesto župana v Slovenjgracu so se potegovali štirje kandidati. Darko Hlupič je prejel 3,15 odstotka oziroma 280 glasov, Andrej Brezdik 15,43 odstotka oziroma 1369 glasov, aktualni župan Andrej Čas je prejel 33,7 odstotka oziroma 2991 glasov, Tilen Klubler pa 47,72 odstotka oziroma 4235 glasov. Čas se bo sta pomirila v drugem krogu. Kaj prvo uvrščenima pomeni ta rezultat? Rezultat je res odličen. Sem vesel, da so ljudje spoznali no, ta dober program in me spoznali kot dobrega kandidata. Tudi jaz jim obljubljam, da bom dober župan, predvsem župan za njih, ki so me izvolili. Ja, Pred čakanjem je bil drugi krok. Sam rezultat je za me presenetljiv, normalen. Uh, ampak take so volitve, zato ljudje imajo vedno prav. Kako pa so bili kandidati zadovoljni s kampanjo? Ja, lahko rečem, da je bila volilna kampanja zelo dolga uh, in zelo pestra. Ampak sem vesel, da sem šel skozi to volilno kampanjo, uh, dejansko šel med vse ljudi v naši občini, jih poslušal in prisluhnil, zapisal dober program, uh, in sedaj čakamo res te rezultate. Ampak na te. Prvi rezultat je lahko rečem, da je rezultat odličen. Jaz mislim, da je bila kampanja kar na nivoju, da je bila fair kampanja iz vseh štirih kandidatov. Sedaj pa se v kampanji odpre marci kateri neopisan list in tudi tu se je odpiral in gremo naprej. Volilna kampanja je bila kar naporna, ampak po mojem, dokaj fair. Jaz mislim, da smo bili vsi štirje v mejah normale. Kar pa je, pa malo pa vseeno mora biti, ampak jaz mislim, da ne more nihče izmed ostalih treh kandidatov reči, da je bilo kaj nefer. Ja, mislim, da je, jaz smo samo resnico govorili. Zelo nekulturno, temeljilo je vse na izmišljenih aferah. Sveda pa sem pravzaprav pač na meni teža dokazovanja in očitno nisem bil dovolj prepričljiv. Kampanja ni ničesar prenesla vsebinah, v programu, vse dobe nima od mojih proti kandidatov programa. Očitno uh, pa je preledek zelo pomembno, to kar se govori, kar se vrže kot neke zarote, te, teorije o uh, korupciji in podobno, ampak nič od tega ni res in očitno uh, sem bil premalo preprečljiv, da bi to vrgel. Kaj pa meni Tiljank Klugler, s čim je v prvem krogu prepričal voljivce? Jaz mislim, da s to mojo pozitivno energijo, mladostjo in pa predvsem s programom. Kako pa je pri kandidatih, ki se nista uvrstila v drugi krog, je kaj razočaranja? Ne, to sem tudi pričakoval, da nimam šanca, da pridem v drugi krok. Nisem razočaran. Upam pa, da bo malo več glasov dobo. Kljub temu, da smo mi tako pozno, tik pred volitvami, začeli z našo kampanjo, smo dobili kar nekaj e, odstotkov, da smo dobili v svet enega našega člana. Se pravi, s tem ste pa zadovoljni? S tem smo pa strašno zadovoljni. Delamo pa zdaj na tem, kar zdaj že štartamo za stranko. Upam, da bomo jo dosti oplemenili, da bomo dobili članov in vsi, ki želijo v našo stranko, vljudno uvabljeni. Ne, niti slučajno. Jaz sem to sprejel kot eno izziv, kot eno igro in jaz mislim, da je bilo kar korektno in fair. Za vas je od vseh štirih kandidatov najbolj naporno volilno leto? To pa ja. Jaz sem že junija volilno leto za državni zbor in po pol leta, še manj pa ponovno in je kar naporno, ja, to pa priznam. In kaj pravijo volilni štabih kandidatov, ki grejo ta v drugi krok? Ja, moram reči, da smo pričakovali boljši rezultat, ampak zgleda, da kdo pošteno dela, in kdo dela srce, in kdo nima za sabo strankarske mašinerije, zgublja. S prvenim krokom sem seveda zadovoljen, ker je naš kandidat Tiljank Krugler pokazal, da si zasluži mesto župana. Pripričal je skoraj polovico vseh voljivcev in voljivcev, in verjamem, da v drugem krogu bo uh, uspel in da bomo imeli v Slovenki v Slovenki novega župana. Bo kampanja v drugem krogu drugačna kot je bila v prvem? Pa, glede na to, da je uh, tilen in iskren uh, človek nagovarja široko množico, ne samo osebske elite kot nekateri drugi. Jaz mislim, da tu ni kaj dosti dodati. Treba iti naprej, tako kot se da, biti pošteni in povedati tisto, kar v resnici misliš narediti. In potem lahko verjamemo v to, da bodo slovenji gračani in slovenji graččnike imeli, imeli dobrega župana, župana vseh občankin in občanov in take, kot si zaslužimo. Verjetno bo drugače, že statistika pravi, da ponovadi drugovrščeni iz prvega kroga zmaga. In tudi mi smo v te volilne kampanje lotili drugače, kot smo jo zdaj. Nas je izučila, da uh, naš način, miroljubni način in uh, pošten ne vrdi sodov. In kaj pravite, kandidata? Jutri se bomo usedli, naredili načrt za naprej uh, in pa se odločili, no, na kak način tudi v drugem krogu zapeljati to kampanjo. Po tej tekmi, ko lahko rečem, da je kot neka nogometna tekma, si moramo dati roke vsi štiri kandidati in delati za eno zasloven gradec. V drugem krogu bo več možnosti, ker bojo soočanja med dvema in jaz pripričan, da so voljivci razumni, da se ne bojo odločili za stare sile, ki se vračajo in ljudje morajo to spregledati. Kampanja za župana v mestni občini Slovenka bude očitno še zelo zanimiva. 2. decembra zvečer pa bodo tudi občani te občine dobili svojega župana, ki z volitvijo katerega pa bodo prav gotovo veliko prispevali voljivke in voljivci kandidatov, ki se nista pribila v drugi krog. Slovenija je naš dom. Neprecenljiv vir energije. Ta napaja domove naših kupcev, ki so izbrali inovativno, kakovostno in ogodno ponudbo elektrike, zemljskega plina in lesne biomase po svoji meri. EC Energija prihodnosti. Oddelek za pediatrijo splošne bolnišnice Sloven Gradec letos praznuje 60-letnico svojega delovanja. V ta namen so pripravili strokovno družabno srečanje, na katerem so predstavili 60-leti tega oddelka, v strokovnem delu pa so se posvetili aktualnim izzivom pediatrične stroke, s katerimi se vsakodnevno srečujejo. Dogodka se je odeležilo preko 100 gostov z cele Slovenije, med njimi pa je bil tudi prvi predstojnik tega oddelka Milo Šlužnik.

Tako je oddelek za pediatrijo splošne bolnišnice Slovenjske pričel slovesnost ob praznovanju svojega 60-letnega obljubila s pesmijo, ki so jo skupaj zapeli učenci tretje osnovne šole Slovenjske in zaposleni na tem oddelku. To strokovno-družavno srečanje so pojmenovali med Uršlju in Peco. V šestih desetletjih je pediatrični oddelek doživel hiter razvoj in sodi med najboljše v Sloveniji. Res je, to je eden izmed temeljnih oddelkov splošne bolnišnice Slovenjska in ponosni smo, da smo prejšnji teden praznovali 60-letnico. Pomeni, da skrbimo tudi za otroke, tako da skrb za naše pacijente od rojstva do konca svojega življenja in vedno, kadar potrebujejo zdravstvene storitve, smo jim na voljo. Otrok lahko sprememo v 30 do 35, seveda skrbimo, da je ležalna doba zaradi tega čim krajša, in pa omogočimo jim, da do 5. leta starosti imajo ob sebi svoje starše. Zasnove otroškega oddelka segajo že v leto 1954, kot samostojna enota pa je bil ustanovljen 1. januarja 1958. Leta. Svoje prve lastne prostore je dobil v izolirnici, kjer je bilo 8 sob skupno 45 posteljami. Leta 1967 so dogradili še le eno montažno barako v sodobnejšo zgradbo, so bolne otroke preselili leta 1983, od 2016 pa se nahaja v povsem prenovljenih prostorih. Prvi in dolgoletni predstojnik in praktično ustanovitelj pediatričnega oddelka splošne bolnišnice Slovenjske je bil Miloš Žlužnik, ki je bil tudi prvi pedijater v okrožki regiji. Moram povedati, da je. Eh, Da našte podajanje je bilo zelo lepo, da naša predstavitev zelo lepa, da oddelek lepo napreduje. Začetek je pa je bil v tistih časih čisto drugačen. Malo prostora pod vama, ležali na postelji, veliko risika je bilo, ni se moglo tako lepo delati in tako pestro in tako strokovno kot danes. Ampak kljub temu ste v, tiste, v tistih razmerah delali izjemno dobro. Res je, v tistem času, za tiste čas primerno je bilo zelo težko delati. Ni bilo toliko kadrov, ni bilo toliko prostorov, ampak delalo se je z veliko truda in en, entuzijazma. Kaj pa so prej zdravili otroke? Otroke so zdravili tako, da je polovica kirurgija, polovica interna. In ko smo mi prišli, smo Družili v en oddelek, sicer v Barakahu, ampak je delo lepo teklo. Kljub temu, kljub tej stiski, ko so bila kar po dva otroka na eni posteli. Primarni lužniki je med prvimi v Sloveniji v tem oddelku vključil tudi učiteljico. Ja, ti ste pa tudi bili zelo zgodaj, da smo začeli šolo in psihologom. Res je. Smo bili prvi celo v Sloveniji, delo je zelo lepo teklo, bilo je veliko razumevanja tudi se strani šole, se strani uprave. In lepo teče še danes. Tako sta otrokom na voljo, tako učiteljica kot tudi vzgojiteljica. Dragičana vodnik v bolnišnici poučuje že 27 let. Na oddelku za pediatrijo deluje tudi bolnišnična šola. Se je dr. Lužnik že leta 1963 povabil prvo učiteljico v ta bolnišnični oddelek. In je za harmoniko zabavala otroke popoldanskem času, brala pravljice in jim krajšala tako čas. Ampak ker je bilo pa tudi za šolske otroke premalo, se je leta 1974 odprl prvi. Pravi učni oddelek, in ta oddelek zdaj spada tudi pod Prvo osnovno šolo Slovenke. Mi skrbimo, da otroci pač ne pozabijo za šolskega dela, da poteka delo s kontinentirano in skrbimo za prostovoljne aktivnosti, kar so pač v bolnišničnem oddelku zelo pomembne, tako da blažimo njihovo tesnavo, blažimo njihov strah. Na leto je približno 600 otrok. Na začetku je bilo to samo en oddelek, ampak ravnateljica Jožica Frasa je poskrbela, da smo dobili še dodatne ure, tako da sta tu dva učna oddelka. Sama, kot učiteljica razredne stopne, pokrijemo od 1 do 5, na to pa prihajajo tudi predmetni učitelji od 5 do 9. In resnično za vse otroke je poskrbljeno. Ta pouk ni obvezen, to je prostovoljna oblika dela, ampak se še ni zgodilo, da otroci ne bi obiskovali naše bolnišnične šole, ker nas. Naši metode in naši pristopi so takšni, da verjamete, da si radi hodili v bližnično šolo. Ampak starši podpišejo tudi posebno izjavo, to ne more tako biti. To je dovoljenje starša, da lahko otrok obiskuje šolo. Ob našem obisku smo se srečali Jašo, ki to šolo enkrat na teden obiskuje že kar devet let. Od vsak ponedeljek. Najprej sem prvoročil, da sem hodil v uh, Ljubljano, potem sem začel hoditi uh, vsake 14 dni v Slovenijo, uh, zdaj pa hodim že vsak ponedeljek v Slovenijo. Kako je v Sloveniji? V redu, zanimivo. Danes sem najprej imel angliščino, potem li, biologijo, kemijo, no, potem pa sem imel še veliko. Uh, Zdaj pa bom imel matematiko. Je boljš v teh šoli, v ponedeljkih ali v drugih krajih? Mi je bolj šlo. Zakaj? Jaz imamo imam, bolj fajn, ne bržite čas, in učitelji se bolj posvetijo, kot je eno čengensko. Ja, še pravi, da bo njihov dol pridihati vsak teden v bolnišnico. Smo si se sprijaznili, um, pač smo prijatelji z osebjem. Um, Tudi Benjamin pozitivno ocenjuje bivanje v Sloveniji, graški bolnišnici. Fajn je tukaj, zelo zavem se. Uh -huh. Ste šli s tamo? Ja, ja, moja mama je tudi na tole. Je nekaj dolgčas? Malo, ampak ne veliko. Kaj pa delate, te kratko se zabavate. Igrače so tukaj, pa se jih vse igram. Zabavno je, je vse, kar jaz rabim tole. Pa vedno se zabavam tole. Reikar je vedno lahko še kaj drugega zraven, kar ne bi pričakoval. Navdušen je tudi nad osebjem. Prijazni so. Pa, ja, v, vedno nekaj prinašajo, jaz ali pa še kaj. Dobro je slišati lepo mnenje kljub temu, da bivanje v bolnišnici seveda za nekoga ni tisto, kar bi si želel. Alepo je, da se na pediatričnem oddelku splošne bolnišnice Slovengradec že 60 let trudijo, da otrokom olajšajo bivanje pri njih. Tako je že od začetka, pod vodstvom primarja Lužnika, in tako se je nadaljevalo z naslednjimi vodji. Za primarjem Lužnika je kratek čas oddelek vodila BERTA PLEŠIVČNIK, na to pa je vodenje prevzel Milan Špegel, ki na to funkcijo ni bil prav nič pripravljen. Primarji Lužnik je šel na dopust, pa si ni vrnil. Potem je doktor Plešiljkov bila prijazna, da je tistih pol let, oziroma nekaj več, bila ona. Skratka, Tako reko, ne na eno, ne pričakovano smo morali preleviti. Eh, problem je bil pri vsej svetu. Na oddelku smo vstali z doktorom Vravnikov, praktično pa tudi z doktorom Lužinkovem. Razvijalo se tudi ali pa če jo predvsejšnjeka. Eh, potem je doktor Gangluž musel ukraditi zelo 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 zelo, da smo lahko funkcionirali. Lužnjika, ki je bila prije veliko let kandidatka, da bo špecializiral pri trio, potem smo to uspeli. Specializacija traja dolgo. Skratka, imel sem občutek, da sem nočen dan v ogolnici. In potem, sredak, ko je dr. Lužnjik pa imela pogoje, da bi lahko bila predstojnica, sem takoj njo zaprosil, da je ona to prevzela. Tako da sem se tega rešil. Od leta 2012 pa ta oddelek vodi Katarina Redna Kardiša. Oddelek za pediatrijo je bil v času mojega prevzema sicer lušen oddelek z zelo malo kadra, predvsem na področju pediatrov. V bistvu, prva stvar, ki sem si se jo zadala s prevzemom funkcije, je, da bomo nekje poiskali kadre, gradili na kadrih, da bomo lahko oddelek za naše otroke še bolj razvili. In delali za njihovo zdravje. In ko smo okrepili kadre, nosilce dejavnosti, smo lahko tudi strokovno nadgradili oddelek na različnih področjih. Da, mislim, da so to te, te osnovne stvari. Tisto, kar je pa meni najbolj pomembno na oddelku, pa je to, da smo kljub vsem tem našim težavam v smeri rasti, pač se proti strpljivim prilagajanjem, vendar pač ohranili. Delo, povezovanje med našimi kadri. Ne glede na njihov, to se pravi zdravnik, sestra, administracija in drugi profili, kajti v sami obravnavi otrok smo potrebni vsi in multidisciplinarno delo hvala, je tisto, ki v bistvu potem vodi k višjim ciljem in je za otroka še boljše. Ob 60-letnem jubileju so izdali še slikovnico z naslovom En palček, dva palčka, tri palčki in o oddelku posneli tudi kratek filmček. Prodajna iBus v Babi, na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba baru in lako je naredila iBus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnih iBus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter ISO-ver in Knov izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barov in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer kaj primernega zase. Najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovoli še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v iBus e baru. Skratka, iBus e v Pamečah in nalegno je pravi naslov, če si želimo narediti. Ali obnoviti dom. Tudi letos je bil tradicionalni slovenski zajtrk, eden izmed osrednjih dogodkov dneva slovenske hrane. Z njim otroke, mladino in širšo javnost seznanjamo o pomenu zajtrka, pomenu in prednostih lokalno pridelanih živil oziroma živil, ki so pridelana oziroma predelana v Sloveniji, pomenu kmetijstva in čebelarstva ter njunemu plevu na okolje in o pravilnem ravnanju z odpadki. Mi smo pri zajtrku obiskali otroke v šmarskem vrtu Leseni škrat. So zapeli otroci vrcaš mrtvo, leseniš krat. Da pa ne bo bolelo, moramo za zdravje nekaj narediti sami. In en korak do tega je zdrava hrana. Ozaveščenje otrok o pomenu zdravega načina življenja, vključno z gibanjem in športnimi aktivnostmi, je izjemno pomembno. In to že v rojstnih letih so prepričani tudi v Lesenem Škratu, kjer so se ob dnevu slovenske hrane pridružili projektu Tradicionalni slovenski zajtrk. Tja so povabili predstavnike vaše skupnosti in raznih društv, ter seveda tudi župana. Radi bi jim pokazali našo trip vrca. Prav tako potekajo različne dejavnosti na to temo. Moram pa reči, da imamo to srečo, da živimo v takem okolju, kjer lahko otroci občutijo za vsemi čutili, in sadovnjak, in kmetijo, in tudi prisotujejo pri peki kruha. Že jim vedo, da mleko ne pride iz te trapaka, ampak najprej iz krave. Ja, in to je ta pravi krave, ne violčne krave, tako kot ponekod mislijo. A ne veš, mrtnem, kaj ti tam so otroci že vedeli, kaj jemo, ko rečemo tradicionalni slovenski zajtrk. Hrur, maslo. Aha. Aha. Kaj pa si res te reste za zajtrk? Jem, da je med, pa maslo. Aha, pa rada imam tudi. Jaz hm? tudi rada imam, pa maslo. A še ima kdo kaj drugega rad kot med, pa maslo? Prokrem. Jaz vam pa kaj odrejem. Kaj pa mislite, kaj je bolj zdravo jesti? Med. Zakaj pa misliš, da je med tako zdrav? Zato, ker pomaga, ko smo v balani. Res je. Kaj pa je kakšno jabolko? Jaz sem videl tudi sloves? Ali res? Zakaj pa je zdravo, če sadje jemo? Zato, ker... ne, nas bolimo, da nas bolijo. Uh -huh. Ali ste že bili kdaj bolani? Jaz, jaz sem tudi bil zelo zadnji, tudi od tega nisem videl. Jaz sem pa tudi bil ležal, jaz sem pa imel ležnici. Dvigniti si je imel. Ja, kaj pa naredimo takrat, ko smo bolani? V rojstni smo bili. Um... Kamkaj moramo narediti? Zdravnikom moramo iti. Zdravnikom moramo iti, kaj pa doma delamo, da smo bolni? Pozdravljamo, počivamo, po, pozdravljamo. Kaj pa je dobro, da jemo, da ne zbolimo? En e, pa sat je pa en pa solata, zelenjava, zelo zelo lepljiva, ali radi jeste zelenjavo? zelenjavo. zelenjavo. Ja, ja, papi, šoj. Šoj je tudi v redu. Ja. A radi jete tudi čokolado? Ne, ja, ne, ne, ne. ja. Roke gor, kdo je, nima rad? Nimate radi čokolade? Ne, ja. Ne. ja, zakaj pa nimate radi čokolade? Ne. Ker imamo lukne v zobahu, kako jaz imamo? Jaz sem čaril, da bi se oprožil, mi je vso rekli, da jutri, jutri mi bo črpali, da bi se popravili luknjice. Ampak res? Zakaj ne čokolade? Zahvaljujem se, da je bilo nekaj zdravega. A čisto nič ali malo lahko. Malo. Malo lahko. Malo. Malo lahko. lahko? Koliko je to malo? Eno. Enaka čokolada cel na dan. Na pol, pol, pol in pol. Aha, pa nimate radi. Seveda, tudi čokolado imamo radi in jedo jo tudi otroci. Ampak pomembno je, da prevladuje zdrava hrana, kar tradicionalni slovenski zajtrk prav gotovo je. Zelo koristno je tudi gibanje in tudi to so nam pokazali otroci v lesenem škratu. Kaj pa še delajo ti mališki? Ja, kaj je tam vse? S čim se igraš? Rišam, ljudi tudi huldati. To je kot tiček dol. Kaj je bolj tam noter, vse se lahko dogaja. Ja, Zazdravljika, Zazdravljika. Zazdravljika. Ja, zdaj imamo bolnice. Tako prav, ali kako je to? Ne, bolj imamo take zdravila, ko smo jih že porabili. Zah, prazniški ali kaj? Mi na dojenček, dolik pa tabletka podajam. A tako, no tega dne nam niso prodali nobene tabletke, ampak so nam dovolili, da smo z njimi pri zajtrku. Pravi užitek jih je bilo opazovati, kako so z velikim užitkom poskušali met in maslo. Veseljem se je majhnim škrtom pridružil tudi župan mesta občine Sloven Gradec Andrej Čas. Ja, ta akcija je surno obrodila tudi neke sadove, da smo se zaveli tega, da je domača lokalna hrana tista, ki je prvič zdrava, drugič pa spodbuja domačo predelavo. Letošnji moto tega dneva pa je tudi to, da ohranjamo horno zemljo, torej zemljo, lahko, na kateri lahko hrano predelujemo, ki pa je žal v Sloveniji premalo, vedno manj in tudi že danes prehranska samoopskrba ni več možno na teh površinah, ki smo jih še ohranili. Kaj torej storiti? Ohraniti je za vsako ceno kmetijsko zemljo. Vse se da pravzaprav narediti tako, da ostane kmetijska zemlja za predelavo hrane za danes ali pa če je bilo potrebno v kakršnih kol težavah, da jo predelamo lokalno. Ob tej priložnosti pa so mladi na debudneži v Šmartnem dobili tudi hladilnik knjigožer in seveda bodo z veseljem gledali in prebirali knjižice, ki jih bo ta knjigožer ponujal. Za konec pa so, tako kot po celi Sloveniji, zapeli še slakovega čebelarja. Vstopiti v Analooco ali Evelino, to je zdaj vprašanje. Amni, kaj ti prav vse eno je, v katero zavijete, se boste v obeh našli odlično ponudbo. Betty Barkley, Frank Walder in kot edini na krožkem, Gary Weber v Evelini. Na slovengraškem glavnem trgu 33 in v Dravogradu na Meži 10, odlična kolekcija raznorodnih oblačil znane znamke Luno, pa na vas čaka v Analini na slovengraškem trgu Svobode 6. In resnično boste navdušeni nad izbiro, ki ob takšni ponudbi sicer ne bo enostavna. Amne, za dame, tudi za gospode je poskrbljeno. Le tukaj boste na Koroškem našli znamko Senc, ki je sinonim za kvaliteto in eleganco. Z dodatkom srdce Olimp. Pa bodo gospodje več kot popolno oblečeni za različne priložnosti. Skratka, če boste oblečeni v oblačila, ki jih najdete v Analini ali Evelini, vas bodo prav gotovo mnogi opazili. To pa je tudi cilj, kajne? Sveta Elizabeta je dobila svojo prvo crkvo v Sloveniji in tam se vsako leto odvija tudi sejem, ki nosi njeno ime, torej Elizabetin sejem. In kot vedno je bil tudi leto zelo dobro obiskan, tako strani ponudnikov, kot tudi tistih, ki so prišli, da nekaj kupijo. Lahko rečemo, da sejem bil je živ. In da je tudi kar precej izdelkov zamenjalo svojega lastnika. Kaj ti da ponudniki pridejo z vseh koncev Slovenije, jih mora nekaj pritegniti. To pa prav gotovo ni lepo mesto, ampak prodaja. Zvoki Slovenijskega pihalnega orkestra so najavljali, da se v mestu nekaj dogaja, in se je. Pa še kako? Sej je potekal Elizabetin sejem, ki v Slovenki gradu zaključuje tradicionalno sejensko dogajanje v letu, ki ga določajo tri seje, poleg tega še Jožefov in Pankracijev. Ja, res. Elizabetin sejem je tretji sejem, tretji tradicionalni sejem v naši občini in uh... Ko spogledamo no, te ljudi tu na tem sajmu, vidimo, da so res veseli tega dogodka, jaz pravim, da je to kar nek mali praznik v Slovenjcu, ko pridejo v center mesta dejansko iz vseh zaselkov, se tu podružijo, kaj dobrega pogovorijo in pa seveda tudi kaj lepega kupijo. In prav je eno, da gremo s to tradicijo naprej, če vemo, da že skoraj 750 let izvajamo te sejme v našem mestnem jedru. Verjamem, da jih bomo še 750 let naprej. Imamo pa res kar širok spekter tudi ponudbe tu, predvsem ukodelskih izdelkov, prehrambenih izdelkov, tekstilnih izdelkov, tudi pijača, hrana, dejansko res za vsakega se nekaj najde. Res je. In lepo je videti, da se ob ob mnogih takšnih in drugačnih izdelkih v ospredje prebijajo tudi rododeljci, ki prihajajo na slovengraške sejme v vedno večjem številu. Pravzaprav sem zdaj lepo po parih letih spet prišla. Prej sem ja, ko smo bili še tam na rokodelskem koncu, pa sem pa malo njihala, zdaj sem pa spet prišla, malo pogledam, da vidim. Kako se je dogajalo, pa kaj se je dogajalo. Mi se želimo pokazati, kaj delamo za nas, za tako malo, kot sem jaz, ribeljci, so po navadi, uh, uh, se jim predragi. Mi ne kupujemo roba na kontejner, a ne pa čepelje, poceni pa prodajaš, mi moramo vse sami kupiti, sami narediti, sami prodajati. Razglasno je, da ne izide. Ne. Jaz mislim, da bi mogli biti rokodelci, in ki je tako bolj izpostavljeno. No. Skupaj bi mogli pač biti. Prijatelj, koliko ljudi cenimo te rokodelske izdelke v Sloveniji? Jaz mislim, da premalo, da tujci to bolj cenijo. No. Jaz mislim, da bi mogli take izdelke, ki so naši, bolj predstaviti tudi na vzven. No. Vse, mislim, tudi v Sloveniji se to prodaja in je zanimanje, sam ni pa kupne moči. Ste v Sloveniji prvič? Ja, prvič. Ja, letos sem prvič na vašem sejmu. Preko Rokodeljskega centra Ribnice sem tukaj zastopam Rokodeljski center, ki se prav tako ukvarja z negovanjem domačih obrti, predvsem oblikovanje gline in pletenje, pletarstvo. Vidim, da pa vi ne samo prodajate, ampak tudi kar izdelujete, že tukaj zraven. Ja, obvarjam se z tako dejavnostjo, ki omogoča, da tudi pokažem, kako se dela. V bistvu iz leskojih palic odcepljam leskojo vitre, s katerimi pletem moje pekarje za kruh, sadje in podobno. Je napisano, da imate slogan leska je zakon. Ja, to sem napisal zaradi tega, ker je bila leska včasih mnogo bolj cenjena, iz leske se je marsikaj naredilo. Danes pa dogaja celo to, da še fižolov, ko kupimo plastično. To se pravi, želite dati leski nazaj malce veljave v sami. Tako ja, to, kar je včasih imela iz leske se je ogromno stvari včasih naredilo zelo uporaben les, danes pa v bistvu kot neka vrsta, ki nimamo v gozdu, nima kdo, ki je iz njo početno in je kar pokazal, kako zelo hitro postane uporabna stvar. Živašno dogajanje je privabilo tudi župana mestne občine Slovenke, Andrejačača. Ja, vsemi so tradicija Slovenega. Vse dva sta, Jožefov Elisabet in Elisabetin, tisti dva, ki sta že, rekel, trajnostni znak Slovenka. Ko gledam te stolnice, sem tudi zadovoljen, ker je vedno več, eh, manj preprodajalcev, več je tistih, ki razstavljajo svoje izdelke, prodajajo svoje produkte. Eh, obiskovalcev je veliko, lahko smo samo zadovoljni, da je ta sejem eh, takšen, kot mora biti, in eh, da prenaša v mesto obiskovalce. Tukaj, verjetno iz občine, ampak tudi to je dobro, da to mesto začutimo vsi prebivalci. Ste kaj kupili? Ja, raz, razmišljal sem o sadikah, sadja, zdaj je ravno pravi čas za sesajanje. E, najbrž bom to nabavil. Ja, mnogi so nabavili sadike, nekateri pa seveda tradicionalne sirkove metle. Tako je verjetno že dolgo. Ja, ja skozi hodim že. Kaj pa kupujete, recimo, tako na sejmu? Ureje. Aha. To je ta glavna pametna ideja, da jo razumemo. <laughs> se zrabi ometle od, od Elizabetinka, pa potem do Jožefa, o Goseima. To, to še glišne. Zdaj je zima, zdaj ne. Daj, tako... da je ne, pa poleti pa ja. Polet pa... Tako na Jožefem kupite, potem je treba na Elizabetinem spet. Ja, pa, pa svet moramo kupiti. Ja. Ja. Ja, če hočeš, čisto med tako lukši mreži. Drži. In tako se ohranja tradicija. Eni zaslužijo, drugi denar porabijo, pričara se že praznično vzdušje in se jim resnično služi svojemu namenu. Tako je že stoletja in tako bo verjetno še stoletja. Energija prihodnosti. V primeru zdravstvenih težav se splača imeti zanesljivega partnerja. Sklenite zdravstveno zavarovanje TRIGLA VZDRVE in si zagotovite kakovostno in celovito zdravstveno obravnavo. S klikcem na Halo Zdravje pa poskrbite za hiter in enostaven dostop do zdravstvenih storitev. TRIGLA VZDRVE, VASH PARTNER ZDRVE. V Slovengraškem andeškem hramu so namenoma predali prvo sobo pobega na Koroškem, bolj znano po tujim imenom Escape Room. To je zanimiva, vznemirljiva resničnostna igra za 2 do 5 gravcev, ki morajo v 60 minutah odkriti skrivne predmete in namige, dešifrirati šifre, razrešiti uganke, predvsem pa logično razmišljati in sodelovati. Ker so sebine teh sob povezane z resnično zgodovino, je v Slovengraški potrebno poiskati Elizabetin zaklad. Slovenka lahko nudi novo izjemno zanimivo atrakcijo za domačine in obiskovalce: Escape Room oziroma sobo pobega, ki jo je javni zavod Sportshow uredil skupaj z Escape Room Enigmarium, kateri je to novost v izvirnem konceptu prvič predstavil v Ljubljani leta 2014. In kaj to pravzaprav je? SKPRom je koncept, ki prihaja iz računalniške igrice. Šlo je za neko sobo, v kateri smo mogli raziskovati, najti skrite predmete, rešiti neke šifre in odkleniti vrata v naslednji prostor. Um, davnega leta 2007-2008 so se na japonskem prvi spomnili, da bi to prenesli v resnično sobo, prav zato, da bi mlade ljudi zvabili iz njihovih sob, iz njihovih računalnikov v resničen svet, kjer se bi spet igrali resnične igre. In to je ta koncept, pravzaprav je čisto enostaven. Imamo sobo, polno napetih, v gang, različnih preizkušenj, eno uro časa, in vašo ekipo, ki mora pač najti ključ do izhoda. SKP Room spada pod okrilje delovanja javnega zavoda SpoTurk in njegov direktor, Tilj Klugler, je, kot je dejal, zelo zadovoljen, da jim je to atraktivno novost uspelo pripeljati v Slovenijo. Jaz sem res vesel, da smo se uspeli s podjetjem Enigmarjem. In tako kratkem času dejansko tudi realizirati ta projekt, te sobe pobega, ki je tu za, mam, za mano. Verjamem, no, da bo res dodatna popestritev našega mestnega jedra, se pravi popestritev in pa zapolnitev praznega lokala tu v Andeškem hramu, so da pa se nadejamo veliko obiskovalcev, ki bodo dejansko skozi igro, skozi igrifikacijo spoznali zgodovino našega mesta, kajti igra je res dejansko zlita z zgodovino Slovenega Grada in verjamem, da bo tudi to dodatni doprinos k prepoznavanju Slovenega Grada v širši Evropi. Na slovengraški mestni občini so bili nad idejo za Slobo Pobega takoj navdušeni. Predvsem se mi zdi pomembno to nekako značilno, da si je podjetje Enigmarijom izbralo Sloven grad kot naslednjo destinacijo za SKP Rum Slobo Pobega. To je trend v turizmu. Imamo skupine, ki iz mesta v mesto hodijo v te sobe in preizkušajo svoje znanje in spretnost ter odkrivajo zgodovino kraja. Tako da sem počaščen, da smo mi eno izmed mest v Sloveniji, ki ima sobo pobega. Vemo, da jih je največ Ljubljani, potem Maribor, nekaj večjih mest in le malo manjših mest, kot je Sloven Gradec. Tako da vse čestitke tudi za vodospodor. V kratkem času osposobili ne, eh, kaj se jim ne, izkoriščen prostor v Andeškem hramu, leta in leta prazni v plesni, zdaj imamo pa tu eh, neko dejavnost, ki bo prenesla mesto novo ponudbo in eh, novo atrakcijo. In kaj nas čaka v tej slovengraški sobi pobega? Bistvo je, da stopite z dobro voljo, z ekipo, prijateljev, mogoče sodelavcev, v sobi potem čaka kar nekaj raznih zanimivih ugang, predvsem logičnih ugang, skozi katere se prebijete do konca in najdete ključ, ter pridete iz sobe. Seveda pa je zgodba povezana z zgodovino Slovenjgraca. V Slovenjgracu iščemo Elizabeti in zaklad. To je v povezavi z Sveto Elizabeto, grofi Anteškimi, ki so v srednjem veku ustanovili in zgradili Slovenjgradec. Ta zgodovinski okvir, ki ga seveda tudi vsakemu obiskovalcu predstavimo, in uh, to, skozi to igro spoznajo tudi en delček naše srednjevješke zgodovine. In na to zgodovino spominja že sam prostor, v katerem je ta soba. In Andeški hram sedaj postaja skupaj z Meškovo, Bukvarno in večgeneracijskim centrom, pa vsem zapolnjen. Leta in leta smo pravzaprav tavali iskali vsebine za andeški hran, ker vemo, da se morda dejavnosti malo, so malo v konfliktu, stanovanska dejavnost, kostinska dejavnost tu ne more biti, te dejavnosti so pa mirne. Tako medgeneracijski center kot soba pobega ne bo znemirilo stanovalcev nad andeškim hramom in menim, da smo zdaj našli pravo vsebino za andeški hran. Pa se je kdo za vsebino sobe pobega že seznanil in tudi preizkusil? Mi smo naredili to probno, probno igro tu, predvsem iz tega vidika, no, da smo videli te naloge in pa predvsem, da smo izobrazili naše tako imenovane game mastere, ki bdijo nad celo igro, kajti moglo je kar nekaj časa pretečeno, da so dejansko se seznanili z vsemi triki, ki so tukaj in da znajo dati namig, da dejansko po eni uri vsi pridejo iz te sobe. Je bilo težko? Je bilo težko. Prvo je bila soba, še z več nalogami. Mi, rečeno, da smo šli kar nekaj sob, tudi prej, preizkusiti, prednji smo tukaj postavili. Mi, rečeno, smo kar ura in pol, rabili, da smo dejansko odkrili in smo tudi neki nalog črtali, ker je bilo preveč nalog. Zdaj, mislim, no, da je res v eni uri čist realen čas, da bodo ti obiskovalci sobo tudi zapustili. Da se rešijo. Tako. Torej, podpod pod noge in čim prej obiščite Slovenijoško sobobo Pobega, za katero je že sedaj zelo veliko zanimanje. V Slovenijaškem mladinskem kulturnem centru je evropski poslanec Franz Bogovič predstavil projekt Pametne vasi na Koroškem: nove tehnologije in koncepti za ohranitev podeželja. Izvedeli smo, kaj se skriva pod pojmom pametne vasi in kakšen bo njihov vpliv na življenje in delo na podeželju, kmetijah, vseh in manjših mestih v prihajajočih desetletjih. Bogovič, ki je nedavno zaradi prizadevan na področju novih tehnologij v kmetijstvu, pri promociji bio in krožnega gospodarstva ter odločnosti glede koncepta pametnih vasi v Bruslju, prejel nagrado za najboljšega poslanca leta 2018 v kategoriji raziskav in inovacij. Podeželje se po vsej Evropi srečuje s problemom izseljevanja mladih in opuščanjem kmetij ter s tem izginjanjem številnih tradicionalnih delovnih mest. To lahko prepreči projekt pametnih vasi, za katerega se izjemno angažira slovenski evroposlanec Franc Bogovič, ki je prav zaradi prizadevan na področju novih tehnologij v kmetijstvu. Pri promociji bio- in krožnega gospodarstva ter odločenosti glede koncepta pametnih vasi v Bruslju, prejel nagrado za najboljšega poslanca leta 2018 v kategoriji raziskav in inovacij. Z evropskim poslancem Francem Bogovičem smo se že kar nekaj časa dogovarjali, da bi prišel predstaviti te pametne vasi, tako imenovane pametne vasi, tudi na Koroško. Sam vidim možnosti za razvoj Koroške in pa mislinske doline, prav v teh pametnih vseh. Glede na konfiguracijo terena, glede na hribovitost našega podeželja, vidim možnost dodatnega zaslužka na kmetijah na področju samozskrbe, na področju pridelave, dodatnih dopolnilnih dejavnosti na kmetiji in pa na področju turizma. Kaj je torej pametna vas? Pametna vas je koncept, s katerim želimo zadržati mlade na podeželju, starejšim narediti večjo kakovost življenja. Nujno potrebno za to pa je, da zagotovimo najprej osnovno infrastrukturo, zaključimo s kvalitetnimi širokopasovnimi povezavami in potem na najrazličnejših področjih od kmetijstva, oskrbe, povezave kupca, proizvajalca, mobilnosti, energetike, turizma, socijale, zdravstva, Naredimo koncepte, ki približajo storitve ljudem, hkrati pa tudi decentraliziramo delo na mesta. Ni potrebno, da bodo ne neki domovi za starejše samo v velikih mestih, da je moraj še, še komu na podeželju delo, da bo šel mogoče koga domov pozdraviti, malce mu narediti to dodatno storito na podeželju. To je en takšnih primerov, s katerim to naredimo. Primere, kako mladi ostanejo na domači kmetiji in njeno dejavnost tudi širijo, pa sta nam predstavila mlada kmetica in kmet Albina Sušec z kmetije Šuler, ki leži na selah na nadmorski višini 800 metrov in mitja Krev z kmetije Krev v Podgorju. Kmetija Šuler je velika 12 hektarjev, na njej gojijo 16 glavovedi in se ukvarjajo tudi s predelavo mleka v izdelke, ne le z njegovo pridelavo. Tudi na kmetiji Krev v Podgorju imajo v lasti 12 hektarjev zemlje, 9 obdelovalnih površin, ostalo pa najamejo, da lahko nahranijo 60 glav čredogovedi, od katerih je polovica moznic. Naslednik, že tretja generacija, Mitja Krev, se s dopolnilno dejavnostjo ukvarja 7 let. Pričela se je s piknik prostorom. Ter se je nadaljevala s konopljo, toprovim oljem, nasadom jagod in z množico odličnih mlečnih izdelkov, ki jih zelo dobro poznajo po celi koroški in tudi širše. Trenutno predelajo kar 50 tisoč litrov mleka, kar je tretjina celoletne mlečne proizvodnje. Oba, Albina in Mitja, sta nad idejo pametnih vasi navdušena. Ja, mislim, da, so, da je to nek trend, da se bodo združili, pa, pač združili, da se bodo mladi kmetje in pač kmetije, da se bodo združile, da bo se lahko tržile kot neka skupnost. No. Si želite, da bi to uspelo ali ja, ne? Ja, kaj bi to za vašo kmetijo prineslo? Uh, ja, Lažje bi se naprimer, na trg lahko pribili, pa tudi. Torej, bi nas lahko poznali. Če zdaj samo delam reklamo za sebe, je to zelo drago. Um, Ni veliko obsega, neposreden, uh, proizvodne in to je zelo dodatni strošek. Če pa bi bili bolj vezani, pa tako bolj skupaj vezani, kot so ti predstavniki, predelovalci, bi pa to bilo lažje, ne, ker bi to bil to enoten strošek. Vsega, ja, mislim, da je ta projekt, ki ga je začel gospod Bogovic, zelo zanimiv, a, in pozdravljam to njegovo odločitev. Um, zelo dober je projekt v smislu oživljanja podeželja. Uh, vsi vemo, da so trendi, tako v Evropi kot v Sloveniji, gredo v smer priseljevanja, sploh mladih v urbana središča. In, uh, menim, da bi lahko s tem projektom se situacija v Sloveniji kar precej uh, popravila. Kaj bi vam prinesel? Nam konkretno morda bi lahko malo bolj približala se, kupci bi se nam mogoče lahko malo bolj približali v smislu neke digitalizacije oziroma uporabe, uporabe nekih pametnih rešitev. Mi sami načrtujemo izgradnjo spletne strani, postavitev spletne strani v naslednjem letu in na nek tak način bomo poskušali te, to pametno tehnologijo iz vasi prenesti z našimi izdelki v mesta. Nad idejo pametnih vasi je navdušen tudi predsednik Slovenske ljudske stranke Marjan Podobnik. Saj kot je dejal, kaže na to, da gre lahko tudi podeželje, tako kot pametna mesta, v korak s časom in digitalizacijo in ne bo zacapljalo na mestu, kot se je izrazil. Prav eh, Franci Bogovič s svojim kolegom Mačarskim to pelje v Evropskem parlamentu in eh, jaz mislim, da če bomo na pravi način prstopili, delali čeprav majhne pa vendarle konkretne korake, bodo tudi zelo pozitivni rezultati. Recimo to je tudi povezljivo, povezano z prizadevanjem za kratke verige pri proizvodnji hrane, kako pridelovalci in predelovalci hrane eh, jo pripeljejo do potrošnika. Po čim krajši poti, s čim manj posredniki, na način, da se tudi spozna pridelovalec, kmet, pa potrošnik. Kajti, če bo potrošnik videl, kje je bilo to pridelano, predelano, bo temu bolj zaupal, bo pripravljen dati tudi kakšen evro več za to stvar. Tako da jaz to zelo pozdravljam. Podobnik je prepričan, da so v kmetijstvu še velike rezerve. Kako in predvsem več zaslužiti? No, mislim, največja rezerva je v okrepitvi organiziranja. Nujno je potrebno dosežti usklen nastop na nabavni strani, ko gre za repromaterijale, gnojila, krmila, semena, fitofarmacevtska sredstva. Skupno, sklajen na stop, ko gre za prodajno področje. Ko, ko je recimo kot primer, ki ga je danes eh, Franci Bogović lepo predstavil, letos, ko je velika ponudba jabolk, ker so organizirani, ker so skupno nastopili in že v preteklih letih eh, zagotavljali dobre trge, tudi letos ob teh viških nimajo problemov. Nekateri drugi so pa povedali, da nek v nekaterih delih Slovenije pa jabolka ostajajo na drevesih ali pod njimi. Uh, nujno je, uh, jaz verjamem, da bo en korak temu tudi naše prizadevanje, to bo prav Slovenska ljudska stranka si s tem reku poskusom približevanja mest in podeželja, torej z vzpostavitvijo enega močnega logističnega distribucijskega, s podporo postavitvi takega logistično-distribucijskega centra, izključno slovenskih kmetijskih pridelkov in izdelkov, ker izključno domača lokalno pridelana hrana bo imela vstop kjer bodo zadruge in drugi organizirani eh, eh, proizvajalci in, in eh, povezovalci eh, kmetov in drugih predelovalcev imeli možnost se srečati in neposredno ponuditi to hrano tako potrošnikom, kot tudi šolam, vrtcem, kot organiziranim potrošnikom in tudi gostilnam in drugim, ki bi danes marsi kdo kupoval to lokalno hrano, ampak pravijo, mi nimamo časa hoditi na 15 različnih koncev, zato se jo zapeljejo v Italijo in na Teh trž, v teh velik tržnicah potem nabavijo eh, to, eh, te produkte. Seveda je tukaj veliko možnosti in eno izmed njih je predstavil Marko Zevnik, direktor Zavoda Sopotniki za prostovoljne prevoze starostnikov na podeželju. Bogovič je skupaj z mačarskim kolegom Tiborjem Šanjem v Evropskem parlamentu goniljo tega koncepta in uspela sta že zagotoviti 3,3 milijona evrov v Evropskem proračunu za tako imenovan pripravljalni ukrep. Ki je na nek način predpreprava za pametne vasi. In morda bo prav Slovenija tista, kjer bodo ta koncept tudi najprej preizkusili. Vkolikor bi mi skozi ta projekt ali pa podobne projekte eh, uspeli rešiti eh, ravno to področje, mi si masovne proizvodnje v tej naši dolini ne moremo privoščiti, ker nimamo naravnih pogojev, enostavno ni zemljišč, ni, ni ravnine. Lahko kombinirali, kot sem že rekel, samo oskrbo, ekološko zdravljeno, ekološko pridelano hrano, ne na zadnje, tudi te relativno male kmetije, bi ravno na tem področju lahko imele svojo priložnost. In če to kombiniramo s turizmom, bi bila zgodba lahko bistveno boljša. Denar za nj bo na voljo po letu 2021. Prodajna iBus je bila zbabija na legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barov in lakov je naredila iBus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnih iBus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, malčni in OSB plošče ter ISO-ver in Knovk izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barov in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer kaj primernega zase. Najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovoli še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v ibuz e baru. Skratka, ibuz e v Pamečah in nalegno je pravi naslov, če si želimo narediti. Ali obnoviti dom. Praznik vaših skupnosti Šmartno, Legen in Turiška vas je za nami, a spomin na dogodke je seveda še kako živ. Zdaj že vsi vemo, da je Martinova sobota namenjena zdaj že tradicionalni tržnici, ki so ji letos dodali še pokušeno piva. Na tej tržnici pa najdemo številne dobrote in lepe izdelke, delo pridnih rok posameznikov oziroma bolj posameznic, ki so vesele, da lahko svoje delo predstavijo tudi širše in svojim izdelkom naredijo veselje še komu drugemu. Martinova tržnica je stalnica ob praznovanju v Šmartnem prislovenem gradu, zato si let tega brez te tradicije sploh ni mogoče zamisliti. Seveda Martinovo tržnico hočemo vsako leto malo poboljšati. Ne? Leto smo tudi poboljšali zašmaškem olikovom, da malo pokuši na pivo, ker tako vemo, kaj v okolju šmartne ne more rasti. Ljudje hodijo, pa grejo, pa spet ne? proti večeru se bo že napolnalo. Martino tržnico organizira turistično društvo Šmartno. Ja, to je že 21 leto, prav je, da se to dogaja, tu se pokažejo domači predelovalci, kaj pridelujejo, ker marsikaj ne vemo, kaj kdo predeluje. In prav je, da s tem jih tudi spodbudimo, da imajo še večje veselje, in prav je tako. No. Pa jih je težko pridobiti za sodelovanje. Pravzaprav ni težko, z veseljem se odzivajo. Vreme je tudi problem. V preteklih letih nam ni bilo glih naklonjeno, je bilo bolj slabo vreme in to vemo, da slabo vreme zelo vpliva na ljudi. Dovolj se je, da se polno ljubi oditi ven. Letos je lepo vreme, tako da upam, da letos bo obisk ogromen. Letos imamo deset stojenc in sicer tri stojence bo praženje krompirja. Sedemstojdnic bo pa okoliških meti, ki se predstavljajo s svojimi izdelki. Ne samo okoliških meti, tudi bomo imeli domače obrti oziroma obrti, ročne spretnosti, kaj ljudje delajo. Ozara se bo predstavljal s svojimi izdelki, tako da bo pravzaprav pestro. Novost na tržnici je predstavljal pražen krupir. Novost je na tržnici, sicer pa to ni novost. Naše društvo ima že zdaj četrto leto, že tradicionalno leto imamo pražene krompirja, ampak smo se odločili, da bomo, mi smo ga imeli navadno v septembru, letos smo se pa odločili, da, ga, da bomo tu v Martinovih dnevih tudi prikazali to pražen krompir, pač da bi se ljudje malo bolj družili, počutili smo, da nismo toliko vezani na vreme, pa upam, da, da bo. In je bilo tako pražen krompir, kot če marsikaj drugega. Uh, danes ponujemo same domače stvari, uh, imamo sokaroni, jabolčni sok, letos na novo, tudi hruškov sok, uh, imeli smo tudi file, samo zgleda je že vse šlo. Da, ponudba je kar pestra. Uh, jaz imam uh, letele, pačkajne izdelke, pol darila za božička, že malo, pa malo vizitka. Ostali pa tam še imajo pa še sosedje, sosedje, pa še imajo met. To so pač če, čebelski izdelki. Če met, sveti e, pro, popolis. Kakšna se vam pa zdi ideja za to Martinovo tržnico? Če ja, te bi malo več tega, ne? da bi se obdržali. Kakšna se pa vam zdi ta ideja za Martinovo tržnico? Ja, Menim, da je kar vre, vredno. Ja, ker v bistvu tako skoraj ne gre. Ja, res. Ja, že kar več let. Vse no. ponujate? Domajne izdelke, salame, kruh, mesne izdelke. Kakšno pa ja, je splošno povpraševanje po teh domačih izdelkih? Poprašovanje je, pa ni, no. ni, ni preveč. Ampak se je spremenila, kaj skozi leta so ljudje bolj ozaveščeni postali, kaj pomeni doma pridelana in predelana hrana. Ja, to se je pa spremenilo, ja, zmeraj večje poprašovanje kot domači. Letos pa so obiskovalci lahko poiskovali tudi lokalno pivo. Ja, meni se osebno se zdi, da je to nekaj super. To je nek dogodek, kjer se lahko tudi v bistvu okoliški kmetje predstavijo svojih izdelkov, kot tudi mi, lokalni pivari. Za mene je to super. Vi no? pridelujete pivo? Ja, varimo pivo. E, varimo pivo stila Peleli, e, kjer imamo samo eno sorto hmelj, ali pa je to željivo. Slovenski je eh, imel zelo aromatično pivo. Ravnovesje je med Grenčico in Sladko Boje. Ljudje so ga nekako zlubili, pa so potrdili, da jim je všeč in da se držimo recepta. No. Koliko pa zvarite? Ja, zdaj, ko se vari, se vari po tisoč litrov, naenkrat. Se pravi, 500 litrov v eni kuhinji, varimo v dveh kuhinji na dan. Večinoma zaenkrat prodajamo bolj, kot ne v sodih. No. Bomo pa tudi šli na pločevinke, pa naprej še odtisno, kaj bo trg zahteval. Velikotni trg v šmrtenem prislovanju je zahteval samo pivo, embalaža ni bila pomembna. In kot se je izkazalo, je bila ideja za šmarški likov s pokusom piva dobra, pivo pa očitno tudi. Ja, pridigati. Ustopiti v Analino ali Evelino, to je zdaj vprašanje. A ni, kaj ti prav vse eno je, v katero zavijete, saj boste v obeh našli odlično ponudbo. Betty Barkley, Frank Walder in kot edini na Kuroškem Gary Weber v Evelini, na slovengraškem glavnem trgu 33 in v Drago gradu na Meži 10, odlična kolekcija raznorodnih oblačil znane znamke Luna, pa na vas čaka v Analini na slovengraškem trgu Svobode 6. In resnično boste navdušeni nad izbiro, ki ob takšni ponudbi sicer ne bo enostavna. A ne le za dame, tudi za gospode je poskrbljeno. Le tukaj boste na Koroškem našli znamko Senc, ki je sinonim za kvaliteto in eleganco. Z dodatkom srajce Olimp, pa bodo gospodje več kot popolno oblečeni za različne priložnosti. Skratka, če boste oblečeni v oblačila, ki jih najdete v Analini ali Evelini, vas bodo prav gotovo mnogi opazili. To pa je tudi cilj, kajne? Na ravnakah so v prostorih podjetniškega centra odprli center za rehabilitacijo in hidroterapijo psov, ki so ga pojmenovali Dogs for Motion. V njem bodo odlično poskrbeli za vašega štirinožnega pasjega ljubljenčka, če ima kakšne težave, ali pa tudi sicer. Posebej zanimiva je hidroterapija, saj vemo, da je v vodi mogoča terapija tudi za vse, za katere bi sicer teže poskrbeli in jih oskrbeli. Skratka, zelo zanimivo in seveda tudi izjemno koristno. Pa smo korovšci spet v nečem prvi. Prvi v Sloveniji smo namreč dobili center za rehabilitacijo in hidroterapijo psov, ki ga najdemo v prostorih podjetniškega centra v poslovnici od obdobja Vas. V tem prostoru sta zaposleni dve veterinarki, specialistki za rehabilitacijo živali. In ponujamo hidroterapijo, se pravi terapijo z pomočjo vode, z podvodno stezo. Potem pa vstale fizoterapevtske tehnike, kot so terapevtski laser, terapevtski ultrazvok, elektrostimulacija, masaže in terapevtska vadba. Vse to poteka na visokoprofesionalnem nivoju, za kar skrbite v prvi vrsti veterinarki Jana in Eva. Odkot pa ideja za to vrstno dejavnost? Ker sem tudi sama lasnica psov, športnikov. Aktivna tudi v kinoloških disciplinah. In, um, mogoče, mogoče so ti lastniki najprej ozaveščeni o tem, da njihov palec po neki poškodbi ali po operaciji ali neki težavi um, ne potrebuje samo ne vem, mesec ali dva dni počitka, da je spet okaj, ampak potrebujejo rehabilitacijo. In, um, nekako sem se že tekom študija in takoj po diplomi usmerila direktno v, v to izobraževanje. Za podjetniške vode sem bila morda malenkost. <laughs> <laughs> Ker um, centra kot takega v Sloveniji še ni, in um, sem rekla, zakaj pa ne? Jana Gams je svoj projekt predstavila in razvijala v okviru projekta RRK-Oroška podjetno u svet podjetništva. Jana se nam je pridružila v lanskem letu. Takrat je vse skupaj izgledalo še precej drugače. Ampak skozi projekte je dejansko rasla. Bila je tista, ki je zelo, zelo upijala vsa znanja. Videlo se je, da ima en zelo jasen cilj pred sabo, kaj želi doseči. Ni vedela čisto, kako, ampak imela ga je. In srne se je vesel, ker takšne zgodbe, ko je ta zgodba dajala smisel v celom našem delu, ki ga imamo, narekora. Ali s projektom podjetno, podjetništva, ali pa recimo s tem mrežnim podjetniškim inkubatorjem, kjer so tudi zdaj nastanjeno to podjetje. Kaj vse pa lahko tam koristnega počnejo z našim pasim prijateljčkom? V osnovi je naš center namenjen rehabilitaciji psov, to pomeni, da nudimo rehabilitacijske storitve za pse po različnih ortopedskih operacijah, pri nevroloških obolenjih, pri psih s kroničnimi težavami, ki imajo ovirano gibanje. V našem centru imamo tudi prvo, oziroma ne prvo, edino trenutno podvodno steso v Sloveniji za izvajanje hidroterapije. Ker voda je odličen medic, ki zmanjša pritiske na sklepe in tako omogoča psom lažje gibanje, tudi če imajo neko poškodbo ali so ravno po operaciji. Poleg tega nudimo tudi kondicijsko pripravo športnim psom, in tudi zdravim psom, ki bi rabili izgubiti kakšen kilogram. Zanjimanje za to vrstne terapije je že sedaj veliko. Zanimanje je že, um, pravzaprav poslujemo že od začetka leta, se pravi od januarja 2018. Um, v fizični prostor smo se priselili tekom poznega poletja in zdaj jeseni, zarej zaštartali. Ampak um, ker ponujemo naše storitve, tudi enkrat tedensko v Ljubljani in tudi večkrat smo prisotni na različnih kinoloških dogodkih, um, pravzaprav delamo že. Zanimanje je veliko, prihajajo iz, iz vseh koncev Slovenije, tudi iz Avstrije, Italije, tako da se ni zavad, da ne bi bilo ljudi. Zakaj pa domujejo prav na ravnah? Ja, to je en splet okoliščin in iščeš poti, kam boš šel, in potem smo pač. Tula na ravnah na Koroškem se je e, odprla priložnost, da smo do, dobili prostor v mrežnem podjetniškem inkubatorju e, na ravnah na Koroškem in smo tula naredili center. Pri prerezu Traku je sodeloval tudi župan občine Ravne na Koroškem, Tomaš Rožen, ki je vesel, da so se mladi podjetniki odločili prav za ravne. Zelo zanimiva, zelo inovativna dejavnost, relativno neznana, kar pomeni, da ima možnost uspeha na trgu. Izgleda kot dejavnost, ki je zelo inovativna, torej ima tudi visoko dodano vrednost in upam, da bodo ti mladi ljudje, ki so tukaj izbrali energijo, znanje, uspeli. S tem pa naš inovator živi in usplnjuje ta osnovni namen. Tega smo na občini zelo veseli. In kaj si mladi želijo za ta rehabilitacijski center za vse? Predvsem, da ohranimo nivo, ki smo si ga zastavili, strokovnost. Da mogoče tudi raširimo ponudbo. Poleg tega bi pa umenila, še, da si želimo tudi sodelovati z veterinarji okoli Slovenije, ker ima mnenja, da je za uspešno rehabilitacijo psa pomembno sodelovanje veterinarja, veterinarskega fizioterapeuta in pa tudi lastnika živali. Tako da upamo, da bodo tudi veterinari prepoznali to panogo kot vedno bolj koristno. In da bodo pripravljeni na sodelovanje z našim centrom. Če imate torej psa in če ima kakršne koli težave ali bi ga radi samo razgibali in malce razvajali, potem je center za rehabilitacijo in hidroterapijo Dogs for Motion v podjetniškem inkubatorju v dobi vasi pravi naslov. Vse boste tam našli strokovnost, prijaznost, ljubezen do psov in inovativni pristop. Mladim podjetnicam in podjetniku pa želimo seveda čim več uspeha na njihovi poslovni poti. Prodajalna IBO se v vavi, na legnu in v pamečah. Izjemna ponudba barov in lakov je naredila iBus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnih iBus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, malčni in OSB plošče ter isover in knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barov in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer kaj primernega zase. Najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovoli še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v iBus e baru. Skratka, iBus e v Pamečah in na Legnu je pravi naslov. Če si želimo narediti ali obnoviti dom. V primeru zdravstvenih težav se splača imeti zanesljivega partnerja. Sklenite zavarovanje zob, saj vam krije doplačila pri zopravniku, omogoča hitro obravnavo in zniža stroške zobnoproteetičnih nadomestkov. Zavarovanje enostavno uveljavite z mobilno aplikacijo TRIGLA VZDRVE. TRIGLA VZDRVE, vaš partner za zdravje. Drage gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Ostanite na kanalu Koroške televizije še naprej, Koroške dogodke pa ponovno spremljajte prihodni teden ob istem času, ko bomo za vas spet imeli sveže novice. Do takrat pa prijetno preživite še nekaj zadnjih mernih dni pred veselim in divjim decembrom, ki se ga, roko na srce, večina od nas že zelo veseli. Pa nas viden je.